izolacija za strojno opihovanje Supafil Timber Frame. Za kakovostno toplotno izolacijo poševnih sten, kot tudi ostalih zaprtih vertikalnih fasadnih konstrukcij, lahko namesto klasičnih toplotnih izolacij iz mineralne volne uporabimo nov izolacijski proizvod iz nevezanih vlaken steklene volne. Gre za produkt Supafil Timber Frame, ki se vgrajuje s strojnim upihovanjem. Izolacijski proizvod Supafil Timber Frame, ki je namenjen strojnemu upihovanju v gradbene konstrukcije, odlikuje odlično toplotno izolativnost. Toplotna prevodnost tega materiala je 0,034 W na meter Kelvin. Poleg odličnih toplotnih karakteristik material odlikuje visoka paropropustnost, zvočna izolativnost in seveda negorljivost. Spada v najvišji požarni razred negorljivih izolacij A1. Proizvod lahko uporabljamo tako pri novogradnjah, kot tudi pri sanacijah. Uporabljamo ga lahko v poševnih strehah za toplotno izolacijo mansard, kot tudi za izolacijo zaprtih horizontalnih konstrukcij proti hladnemu podstrešju ali ne nazadnje v vertikalnih zunanjih stenah. Primer lesene skeletne gradnje ali montažne hiše. V primerjavi z ostalimi izolacijami za opihovanje se ta material vgrajuje z nižjimi nasipnimi gostotami, kar pomeni manjšo porabo materiala na kubični meter in s tem cenovno konkurenčnost. Poleg tega je sama izvedba čistejša, material se manj praši in praktično ni posedanja v konstrukciji na dolgi rok. Kot veliko prednost lahko pri izolaciji Supafil izpostavimo tudi trajnostni vidik, saj je Supafil v celoti naraven, brez vseh dodatkov. Za potrebe transporta pa je bistveno bolj komprimiran kot drugi materiali za upihovanje. Takšna izvedba je v primerjavi s klasično izolacijo v ploščah ali rolah hitrejša, čistejša, brez odpada in je cenovno ugodna. Izolacijo Supafil Timber Frame priporočam za uporabo v vseh horizontalnih in vertikalnih zaprtih konstrukcijah ter še posebej v poševnih strehah mansarde. Odlikuje enostavnost in čistost vgradnje ter odlična zapolnitev strešne konstrukcije. Vgradnje izolacije poteka preko transportne cevi za upihovanje iz zunanje strani objekta, s tem pa odpade vnos izolacije skozi objekt. Poglejmo si postopek izvedbe poševne strehe. Pred nameščanjem izolacije je potrebno zagotoviti zaprtost gradbene konstrukcije, kar zagotovimo z dodatnimi stranskimi pasovi mavčnih plošč ob vsakem špirovcu. Namestimo notranjo parno zaporo HomeSeal LDS-100, dodatno ojačano z ožjimi trakovi mavčnih plošč, ki so privijačeni na prečnih knauf CD profilih. Parno zaporo predhodno zrakotesno namestimo. Ravne preklopne spoje, kot tudi vse preboje, zalepimo z enostranskim lepilnim trakom LDS Soliplan. Vogalne stike s stenami pa zatesnimo z lepilno tesnilno maso LDS Solimur. Na ta način je strešna konstrukcija pripravljena za strojno upihovanje toplotne izolacije. Izolacija Supafil Timber Frame se upihuje vsak prekat med dvema špirovcama, tako da se najprej prereže parna zapora za širino premera cevi 100 mm. Nato se potisne transportna cev v prazen medprostor povsem do spodnjega nivoja strešine v napušču in potem pričnemo s postopkom upihovanja izolacije pod pritiskom. V primeru, da je razdalja oziroma dolžina špirovcev daljša od 3 metrov, se najprej zapolni spodnji del. Potem se postopek z novo odprtino ponovi še v zgornjem delu strešine. Na začetku upihovanja s pomočjo naprave za merjanje gostote preverimo doseženo gostoto upihovanja in s tem preverimo ustreznost nastavitev stroja za upihovanje. Na koncu vse odprtine v parni zapori, skozi katere smo izvajali upihovanje, zatesnimo z lepilnim trakom LDS Soliplan. Sledi še namestitev končne notranje obloge iz mavčnih plošč, ki se vijačijo direktno na predhodno vgrajene pasove mavčnih plošč. Na ta način smo poševno streho hitro in učinkovito izolirali in preprečili toplotne izgube in zagotovili požarno varnost. Strošek izolacije in upihovanja si lahko znižamo z nepovratnimi finančnimi vzpodbudami ekosklada. V te namene se priporoča debelina vgradnje 30 cm. Za izolacijo Knauf Insulation Supafil Timber Frame smo se odločili po skrbnem razmisleku, saj ima dobre toplotne karakteristike in zapolni vse kotičke naše razgibane strehe. Potem pa smo po skrbnem premisleku z našim izvajalcem sklenili, da bo to za nas najboljša izbira. Supafil, najboljša izolacija za upihovanje. Priporočamo.